kaj, pravzaprav mi je všeč to, da pri vseh spremembah, ki se dogajajo, da je pa moje sodelovanje s knjižnico ostalo enako in neprikrajšano. Jaz kot uporabnica Nuk že dolgo časa hodim v Nuk. Sem uporabnica s posebnimi potrebami in študiram bibliotekarstvo. Trenutno v teh epidemioloških razmerah, v katerih smo se znašli, je bilo sicer do knjižnice malo težje dostopati, ampak ravno tako so imeli možnost brezplačnega pošiljanja gradiva po pošti. Imeli so oziroma izoblikovali so storitev virtualne čitalnice, katere sem se udeležila v bistvu aprila, ko še ni bilo toliko članov. V bistvu sem se udeležila dveh izobraževanj na daljavo, se pravi svetovanje glede iskanja virov za mojo magistrsko nalogo in pa tudi svetovanja, kako iskati vire, ker je bilo prav specifično svetovanje za študente. Z delom knjižnice v času epidemije sem bil nadvse zadovoljen, morda še najbolj od vsega dela, ki je potekalo na akademiji, kakor tudi ne samo knjižnice, ampak tudi našega arhiva gledališkega in filmskega. Predvsem zaradi tega, ker so omogočali dostope do ful nekih baz virov in bili neprestano na voljo za pomoč pri iskanju člankov in študijske literature, zapravo da je v resnici bilo zaradi njih, da je lahko moj študij še naprej potekal nemoteno. In zdi se mi, da je ta hitra odzivnost in pripravljenost na to, da se je zelo ekspresno vzpostavila neko logiko in na študente obvestilo, ki je lahko zdaj v tem času dostopamo do informacij, močno pripomogla k temu nemotenemu nadaljnemu poteku študija. Meni je bilo ključno to, da študentom v teh novih razmerah hitro omogočimo dostop do online učbenika in znanstvenih člankov, tako da so se sodelavci iz CEK-a hitro angažirali, priključili naslednje online predavanje, študentom pojasnili vse potrebno, hitro in učinkovito je delo steklo. Ja, meni se zdi, da glede na razmerje je bilo meni presenetljivo, kako dobro so knjižnice funkcionirale. To, da sem lahko si rezerviral prek Kobisa gradivo in je prišlo k meni domov v roku teh dneh zapakirano v pošti in sploh nisem več rabo plačati, to se mi je zdel še posebej super. Pa to, da je bilo vračilo, mislim, da so bili roki za vračilo malo daljši, je tudi celo pomagalo glede na razmere, da pač dostopnost v knjižnici ni bila tako enostavna za nekatere študente. Sploh, če ne želiš tako blizu knjižnice in pač bi se rabo voziti v Ljubljano do knjižnice, da bi vrnil gradivo in tako dalje. Tako da meni se zdi, da je bila reakcija knjižnice na mestu, glede na epidemiološko stanje.